Vsaka generacija ima svoj audiovizualni izdelek, ki z nazornim zapisom opozarja na nevarnost drog, njihove uporabe in odvisnosti. V začetku tisočletja je za tak film veljal Requiem za sanje, desetletje prej Trainspotting, za generacije od 80-ih naprej pa knjiga in na to film Mi otroci s postaje zo. V novem desetletju novega tisočletja ima potencial takšnega generacijskega filma v domačem prostoru dokumentarec Gram srca. Zgodbe Kristin, Babsi in Detlefa so tako nasledile zgodbe Brine, Marka, Eme, Vida, Daniela, Aleksa, Ermina, Maje, Mateja in Mirka. Nekoč je bila to na videz oddaljena postaja zo, zdaj pa jo je nasledilo nam bližje ljubljansko mestno središče. Jaz sem se siro kadi travo, zato da ne bi bil kakora. Sem pa me toliko zabederala trava, ampak sem ne zato da ne bi bil tako, kakoroče. Gram srca je zgodba desetih uporabnikov, dveh sorojencev in njihovih najbližjih. Večinoma so to mame s prepletom samorefleksije, preizpraševanja vzorcev staršev, nefunkcionalnosti in nemoči. Do 13. leta ima to super punca, vse je res odgovorna, pametna, za šolo se sama porihtala, pa enkrat čez noč. Odrazno nisem pomislila, ona je pa pol pa z raznimi tableti. Jo nisem mogla predstaviti, ni hodila v šolo. S težkimi vprašanji, kdo se bo prvi poslovil? Bo to kateri od bratov ali mama Joži? Zdaj sta pa pripeljala do konca, zdaj pa ne vem, kaj se bo zgodilo. Zdaj pa samo še vprašanje časa. Kdo bo zdržal še dol? Kdo bo prvi, pa kdo bo zadnji? Film jim zastavlja le dve vprašanji. O njihovih najzgodnejših spominih in željah za prihodnost. In odprli sta vrata za deljenje najbolj skritega. Kot ključ, ki je odprl vrata v srce in um. Ko pa piše zgodbo usoda odvisnosti, je kruta in ne izbira. Zdaj dna ni vse v lajfu, ne. Sem pač... Če bi bila sama, naj mi se pač ni važno, da če zvim na cesti. Sem pač lepo je svojim otroku pa žet neko lepo prihodnost. Ne. En bo gangster, drug bo pa fuzbaler. Nočem biti junkies in life. Po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje je petina prebivalcev Slovenije že kdaj v življenju uporabila katero izmed prepovedanih drog. Razširjenost uporabe se je povečala in v ta svet najkompleksnejših zgodb so vstopili ustvarjavci filma Gram srca. To sta režiser Jan Cvitkovič in naš sogovornik, producent, sicer pravnik in izredni predavatelj Boštjan Brezovnik. Avtori so v ta njihov svet vstopili dobesedno in v prenesenem pomenu. A najprej, kdo so bili njihovi sogovorniki? Imena ste slišali v uvodu. Nadaljujemo z geselskim sestavkom besede odvisnik. Po slovarju slovenskega knjižnega jezika je to nekdo, ki je od česa odvisen, zlasti od mamil. Kaj torej opredeljuje narkomana in kaj džankija? Dejansko smo se pogovarjali tako z džankiji kot z narkomani, kot tudi odvisniki. Stvar je v tem, da se med sabo razlikujejo in sicer je odvisnik tisti, ki občasno uporablja droge in še vedno nekako živi v socialnem okolju svoje lastne družine, recimo. Narkoman je že odvisnež, ki ima že socialne probleme, kar praktično pomeni, da mogoče ni sposoben več opravljati svoje službe. Džanki so pa dejansko tisti, ki pristanejo na ulici in nimajo nič lastnega premoženja, hkrati pa so prepuščeni na milost in nemilost ljudi, ki jim tako ali drugače nekako pomagajo preživeti vsak dan. Gram srca je film detajlov. Enkrat so to anonimna pričevanja, drugič srepe oči, ki bolj kot strah vzbudijo sočutje. Spet tretjič detalj teles, ki se še komaj držijo po konci, se zibajo, kot da so na parki. Teme pogovora pa so občutljive, zasebne, odkrivajo najintimnejše, najtemnejše plati. Izjemno zanimivo je bilo doživljanje prvega dne, ko sva z direktorjem fotografije Aleksandrom Petricem, ki je bil tudi eden izmed tistih, ki je predlagal snemanje tega filma, glede na to, da je bil sam 30 let odvisnejš od heroina in je živel na ulici. Se pravi, tisti prvi dan, ko sva prišla na ulico in sicer na Kotnikovo, na ploščad pred ministrstvo za šolstvo, na tržnico, kot je pravijo odvisneži, je bilo zanimivo meni to, da dejansko v
prvi uri se tam ni dogajalo nič, razen to, da so doživljala izjemno, recimo temu, nestrpnost odvisnikov, ki se tam zbirajo, predvsem v tem, ker so bili prepričani, da sem jaz kriminalist in da sem jih prišel opazovati, dokler me ena od odvisnic ni prepoznala, me potem izprašala, sem jim povedal, da imamo namen snemanje dokumentarnega filma in v tistem trenutku se je vse sprostilo, kar pomeni, da so začeli dilati z drogo, začeli so uživati drogo. V tistej naslednji uri sva doživelo tudi prvi overdose, kjer se je moški srednjih let predoziral, po mojem vedenju je takrat tudi umrl. In dejansko sva v tistem prvem dnevu doživela čisto celotno dogajanje tega sveta. Potem pa se je začelo to postopno nekako odkrivanje nastopajočih, krati je bilo zelo zanimivo to, da so po prvih posnetih intervjujih posamezniki, posameznice sami pristopali do nas, predvsem do Jana, in so mu želeli zaupati svoje zgodbe. Ste zaznali rdečo nit, stično točko, ki povezuje intervjuvance? Po večini gre za posameznice in posameznike, ki so živeli v neurejenih družinskih razmerjah z čustveno odsotno materjo in tako ali drugače odsotnim očetom. Ob tem je zelo zanimivo to, da so praktično vsi skozi življenje nekako srečevali različne oblike odvisnosti, bodi si od drog ali alkohola ali drugih oblik. Med posameznicami pretežno se pojavljajo tudi takšne, ki so bile deležne fizičnih in spolnih zlorab, dosti je bilo prisotnega nasilja v družini in tako naprej in dejansko so to nekako tiste stične točke pri vseh, ki odpirajo vrata v potencial bodočega odvisneža. Dvajset let sem oddihal plin. To je bilo do mojega 33. leta, dokaj sem šel v zapor za leto pa pol. To je 10 let nazaj, sem prestal oddihavati plin, ampak sem pol po prihodu zapora spoznal kokain. Heroin mi sploh ni bil všeč. Ne. Sem se zadev redko, sem pa tja, ne. Ampak bil sem tabletoman. Predlani smo v Sloveniji zabeležili 66 smrti zaradi neposrednega delovanja prepovedanih drog, kar vključuje namerna in tudi nenamerna predoziranja. Največ smrti je povzročila zastrupitev s kokainom, sledita heroin in metadon. Gram srca je film o prazninah in vrzelih, ki jih gram ne zapolni, to grama preveč. Žal je pripeljalo do tega, da je Maja, ki je protagonistka v filmu, v enem dnevu vzela preveč različnih drog in se je predozirala. Dejansko je pripeljalo do tega, da smo sicer v tem času snemali nek drug intervju, ampak se je pripetilo, da je Maja izgubila zavest, prenehala dihati in smo jo morali oživljati do prihoda reševalca, ki je seveda potem prevzel to delo. Reševalci so jo seveda kasneje rešili, ampak ravno pri njej je bilo to, da smo kasneje bili deležni očitka, zakaj nismo prepustili smrti, ker sama tega ne zmore več. Se je pa pripetilo to, da je po koncu snemanja umrl Marko, s katerim smo tudi opravili intervju. Marko je bil odvisnež od svojega 13. leta, praktično dobrih 25 let in je bil odvisen nazadnje pretežno od kokaina. Razlog njegove smrti je bil pa v očitno vseh pridruženih boleznih, ki jih je imel, ker je bil seveda okužen tudi s hepatitisom, HIV-om in še nekaterimi drugimi boleznimi. Skupino ljudi je filmska ekipa spremljala po ljubljanskem mestnem središču in v zapuščeni hiši polni odpadkov in uporabljenih injekcij. Sledili so jim okolje, kjer delujejo. V prostor stičišča odvisnikov, prostitutk, preprodajalcev in nasilnežev, kamor zanese tiste, ki iščejo mamo, bodi si v drogi, alkoholu ali spolnosti. Če se sprašujete, ali je Amerika že prišla v Slovenijo, je odgovor pritrdilen. Jaz mislim, da imamo v naši družbi resen problem na eni strani za zagotavljanje varnih prostorov za uživalce drog, na drugi strani pa z programi, ki bi uspela
uspeli odvračati odvisnike od uporabe drog. Dejstvo je, da se odvisniki običajno srečujejo pred metadonskimi ambulantami, kjer seveda prevzamejo svojo dozo metadona, če so na zdravljenju z substituti, potem so pa prepuščeni ulici. In ta del je tisti, za katerega jaz osebno menim, da je izrazito pomankljiv, predvsem zaradi tega, ker bi tudi za odvisnike lahko oblikovali programe delovnih terapij, v katere bi jih lahko aktivneje vključevali in jih na ta način nekako upeljali v to, bi jaz temu rekel, socialno življenje. Seveda pa je velik problem pretežno pri tistih odvisnikih, ki so ostali brez svojega doma in preživljajo čas in življenje na ulici. O številkah. Na seznamu prepovedanih drog je 550 različnih snovi, po podatkih Nacionalnega inštituta za javno zdravje je z naskokom med državljani najbolj razširjena konoplja z 280 tisoč uporabniki, sledi ekstazi z okoli 39 tisoč, kokain z 35 tisoč, pa amfetamini in LSD, na repo je heroin z okoli 6300 uporabniki. Katere prevladujejo med sogovorniki, ki jih spremljamo v filmu in ali je mogoče poseg po drogi svojevrsten upor proti alkoholu, ki je povzročil težave, razdore, nasilje v njihovih primarnih družinah? Ja, glede na moje izkušnje, spravi, glede na to, kaj smo videli na ulici, je gotovo to, da prevladuje sintetični heroin. Z kokainom zelo pogosta v uporabi je flaka. Ta je še posebej problematična, predvsem zaradi različnih snovi, ki jih proizvajalci dodajajo in seveda povzroča zelo hudo in resno odvisnost, pri čemer so posledice na telo po recimo že kratkotrajni uporabi flake zelo krute, predvsem zaradi tega, ker se po 6, 7, 8 mesecih uporabe pri uporabniku začnejo na koži odpirati rane, skozi katero telo izloča te odvečne snovi in je ta vpliv na uporabnika vsej z mojega vidika grozljiv, zato ker takrat, ko drogo vzamejo, dejansko izgledajo kot zombi in to, kar mi lahko vidimo po televiziji, kar se dogaja na ulicah Amerike, se dejansko dogaja že tudi pri nas. Kar se pa tiče ostalih drog, je zelo pogost kokain, hkrati pa tudi konoplja, pri čemer je vse, kar smo doživeli na ulicah Ljubljane, se dogaja to, da običajno vse ti odvisniki jemljajo različne vrste drog, predvsem zaradi tega, ker imajo vse na ulicah na razpolago zelo nekvalitetno drogo. Gram srca je prva osebna pripoved o doživljanju škodljivih posledic uporabe. Od izgube doma, razbitih in uničenih družin, rejništva, odvzema otrok, kar povzroča zasvojenim materam še dodatno stisko, do prostitucije, HIV-a, nasilja in alkoholizma. Dokumentarni film je nastal v produkciji Inštituta za lokalno samoupravo Maribor, združuje pa odvisnike različnih generacij in spolov. Film odpira vprašanja soočanja z bolečino, izgubo in iskanje mesta v svetu in odkriva, da so odzivi od bega pred realnostjo do navidezne odrešitve, do lažbe v iluziji, ki vodi v še hitrejši propad. David Bowie je občutek brezizhodnosti in nepovratnosti ujel v pesmi Station to Station. Tako lepo je. To niso stranski učinki kokaina, mislim, da mora biti ljubezen. Prepozno je biti hvaležen, prepozno je biti spet prepozen, prepozno je biti sovražen, prepozno je. Pa je prepozno tudi za protagoniste filma, ki zapolnjujejo svojo vrzeli z gramom, producent Boštjan Brezovnik. Odvisno, z katere plati se gleda na življenje. Če jih vprašamo, ali je mogoče, mora biti za njih prepozno, vam marsikdo zna odgovoriti, da ja, in da so v življenju doživeli vse, kar so si želeli, se pa želijo razrešiti te gobe, tega bremena.
Čeprav je zelo zanimivo, da velika večina njih še vedno goji upanje, da se bo nekaj spremenilo, da bodo lahko zaživeli normalno življenje in da se bodo nekega dne lahko sprehodili mimo vas, nas, in da nam bodo lahko brez kakršnega koli zadržka podali roko. Kaj lahko naredimo kot družba? Zagotovo, kar je pomembno, je to, da ne stopimo čez njih, da jih ne obstopimo, da se zavemo, da so del naše družbe, da lahko droga potrka tudi na naša vrata, da se z drogo lahko zasvojimo vsi, tudi naši otroci, naši bližnji. In seveda, če bomo kot družba osveščali posameznika in posameznike o posledicah zlorabe drog, potem bomo naredili zelo veliko, če tudi bomo rešili samo eno življenje.